Pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke. Šolsko leto se je že začelo, počasi pa se bo začelo tudi študijsko leto. Tako da se mi je zdelo primerno posnet en video, ki vam lahko pomaga pri učenju. In to ne kakršnem koli učenju, ampak freestyle učenju. Kaj se obstaja na tem svetu? Mojstov škripa. Ampak, da ne bo škripalo tudi znanje vaših mladostnikov, imam danes za vam pokazati kakšen profesionalen plonk. Freestyle učenja. Dame in gospodje, spoznajte današnjo profesorico. Ne morem verjeti drugače, kako zgleda tukaj navdušena nad to svojo metaforo škripanjem. Mi je žal, da nima več tega čez video. Moj intro je malo žalosten, da ne bojo žalostne tudi ocene vaših mladostnikov. Profesionalni plonki je inovativna tehnika freestyle učenja, ki pomaga, kako si učno snov zapomen na lažji način. Na lažji način. Zapomnite si ta del. Preden pa nadaljujemo z videom, je tu moj čudovit sponzor Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna. Zato, ker na ameriškem Netflixu dobite ful stvari, ki jih pri nas preprosto ne. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Ja, sej vem, da ste tiste slike pobirali samo v učne namene. Poleg tega vas pa njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Za izkoristiti njihovo ekskluzivno ponudbo in dobiti dodatne 3 mesece brezplačno, pa preprosto uporabite mojo kodo oziroma kliknite link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga lahko imate na telefonu, računalniku in z njim komod založite tako sebe kot svojo celotno družino. Tako da ga obvezno preizkusite, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam 30 dni po nakupu vrnejo celotno kupnino. Tako da nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa pejmo nazaj na video. Vsi vemo, da tiste dolge besede v učbenikih in dolge definicije so težke za si jih zapomniti, predvsem, če se dotaknemo teme električni krog. Mimo grede, to nisem dodal jaz na koncu, ta brezplačen test za epilepsijo, to je vse njeno delo. Ker to hočeš, ko gledaš nek video o učenju, nenadno utripanje presenečenja. Ženska zgleda, kot da se ni dotaknila samo teme električnega kroga, ampak prav električnega kroga direktno. Ampak, če se vam zdi bizarno njeno editiranje, čakajte, da vidite njene učne pripomočke. Nekako tako zgleda profesionalni plonk in če ga učiteljica dobi, ga sigurno ne bi razumela. Verjamem, ja, ker sam Bog ne bi dojel, kaj da fak se dogaja na tem listu. To zgleda, kot da si je delal zapiske v šoli nek nepismen dislektik, to je noro. Glejte to prvo vrstico, ajde poskuste uganiti, kaj naj bi to pomenilo, če vam rata. Piškot, valovi, glasba, neki se vrti in... Pujsa Pepa. Ok, mislim, da sem redi za biti vprašan. Verjamem, da je tudi vam malo čudno zdaj vse skupaj tukaj, kar je napisano. Kako si uganila? No, pa poglejmo, kako si lahko zapomnemo. To je elektrika, električni tok. Narisala sem ta vtičnico, ki nas spomne na elektriko in tok kot tok reke. Ja, kot tok reke. Ali pa... Tok, glupe stvari, še nisem slišal v lajfu, kaj si ti fuk. Zato tukaj piše električni tok teče takrat, kadar je sklenjen električni krog. Da mi daš do konca življenja čas ne bi ugano. Pa tudi, zakaj je ta elektrika enkrat narisana 100 sigmo notri in enkrat brez? Ti skušaš prav načrtno zmest otroke ali kaj delaš le? Električni krog... Pa je tisti, ki mora vsebovati vir, tukaj sem naredila črko V. Drugače bi lahko bilo to malo težko zrazumeti, ampak na srečo se v slovenščini samo ena beseda začne na V, tako da ne bojo imeli težav. Naredila sem pa slikico izvir. Ne bomo povedali izvir, ampak samo vir.
Narisala je slikco izvira, ki malo bolj zgleda, kot nekomu samo pušča voda v kleti. Mi pa ne bomo povedali cele besede izvir, ampak samo vir, kar bi mogli vedeti po temu, ker je v narisan zraven. Končno si bom lahko to besedo lažje zapomnil, kot če bi mogel cele tri črke napisati na list papirja. Odrešeni smo. Vir pri električnem krogu je baterija. Tako je znaket za baterijo, ki ima plus in minus, mi pa smo tukaj narisali bat, nekega netopirčka čudnega, da nas spomne, da je to baterija, je vir pri elektriki. Drugače, vir pri električnem krogu ni nujno baterija. Tako da glejte, če je učenje vaših otrok po nepotrebnem kompleksno, bo vsaj narobe. Ampak zakaj na svetu ni za baterijo samo narisala baterije? Zakaj greš kar tuje jezike in neke čudne abstraktne risbice vključevati v to, kar bi mogel biti drugače najlažji del tega tvojega učenja z rebusi? Zakaj je pol tle spodaj samo narisala stikalo? Kaj ne bi bilo boljše, da bi samo narisala palčko, ker to je po angleško stik? In pol zraven Hitlerja, ker serija Alo, alo se je dogajala med drugo svetovno vojno, ki jo je začel Hitler, zato stik, alo, stik, alo. No, otroci, a smo že kaj bolj pametni? Potem imamo porabnik, tukaj je črka P, in potem ima še nogico za črko R. Črka P z nogico za črko R. Oziroma, kot temu rečemo po domače, R. Smo se spomnili pa tukaj narediti otok Rab na Hrvaškem. In otok Rab. To je porabnik. Kaj je tisto vmes? Pitaj Boga. In kako vemo, da je otok Rab? Kar piše gor. Skoraj kot, da bi bilo ful lažje, če bi vse skupaj samo napisali kot normalni ljudje. Drugače pa, to, da ni dala telebajska po za porabnik, je pa naravnost zamirim. Zato tukaj piše porabnik je žarnica. Za žarnico, zato da nisem napisala žarnica, sem naredila žar s čevapi. To je žar s čevapi. Kaj je tvoj žar v velikosti telefona, da grejo samo štiri gor, ali so tvoj čevapi dolgi pol metra in oranžni? Tukaj pa sem pol še narisala jo. In zakaj si rabila risati cel ta piknik na rabu, če si pol itak narisala žarnico na koncu? Da vam bo lažje. Kaj ti mene slučajno zaje... Potem imamo pa V pa N skrito noter. Vod, vidite tukaj vodo? Vodnik. Vodnik je pa Ž, žica. O moj bog! Bi lahko tej plonkci kako bili še manj razumljivi. Ta V je kar v zgornji vrstici, pri rabu, in ti moraš nekako ugibati, da paše dol k niku. Ker to je logično nik, ne? Mislim, glejte ga, kako stoji tukaj, z glavo v vodi in čarobno paličico v roki. Klasičen nik. Pač si predstavljate, da živite s to žensko in vas pošli v trgovino z listkom, ki ga je ona napisala. Kaj ti tle ni jasno? Sem narisala kup, kjer imajo nežo. Kupi imajo nezo. Če želi žarnica zagoreti, takrat lahko zagori, kadar je električni krog sklenjen. Kadar pa žarnica ne zagori, električni krog ni sklenjen. To pomeni, da ni pravilno povezan. Mene skrbi, da od nekoga tukaj možgani niso pravilno povezani. Pa poglejmo še, kateri so električni prevodniki, kar pomeni, da dobro prevajajo energijo elektrike. Prosim! To so kovine, vidimo tukaj črko K, pa O in vino sem narisala v kovine. Ker to je prva stvar, ki se otroci spomnijo, ko vidijo kozarec. Vino! Ne, mislim, vse drugače ta folk ne daje dejansko svojim otrokom pit alkohola, ne? Ker drugače prvi korak, da nehajo imeti težave z učenjem, je samo, da jih nehate pošiljati v šolo na basane. Kovine so dobri prevodniki za prevodniki. Tukaj je že prej bil vod, panik, prevodnik. O, vodnik! Glej ga, kje si legenda?
Tako so drugače, po mojem, nastali hieroglifi. Da je nek prednik od te ženske rekel ne pisati stvari, to ne bo noben razumel. Gremo jih narisati. To je faraon. Zato sem napisal F, potem sem dal papigo Aro in on. F, Ara, on. Faraon. Kovine, to so. Ba! Bakr. Si predstavljamo, da naredimo tako. Ba! Bakr. Ba! Zgleda pri teh profesionalnih plonkcih kar pomaga, če si sposoben risati drugače. Ker meni to ful bolj kot ba deluje kot nekdo, ki mu je zrastel prvi zob. Dobesedno si ne predstavljam manj jasne prispodobe za bake. Boljše bi bilo, ne vem, če bi narisala družino z 12 froci. Potem imamo železo. Narisala sem železniško progo, ki me spomne na železo. Sej bi dala gor še vlak, da bi bilo bolj jasno, da gre za železnico, samo pol bi trajalo 3 dni, da nariše ta plonkec. Tej lažji načini učenja se zgleda kar radi zavlečejo. Al sem označila za aluminij in sem tukaj naredila en sendvič z aluminijasto folijo. Aha, al si jo označila za aluminij. Kako zanimiva oznaka, ne vem kako, da se noben drug ni prej tega spomnil. Drugače pa ne vem, kaj je rekla, da je tle narisala, ampak če morem ugibati po sliki, ne vem, moji starši, ki se kregajo? Potem imamo srebro, sem naredila srebrn prstan in za cink sem naredila en zvonček, ki dela cin-cin. Čudno, da ni narisala v bistrem potoku jemlin. Imamo pa še grafit, ta je v svinčnikih, v mincah, jaz sem pa tukaj narisala en grafit, da vam bo lažje si zapomniti. Aha, to lahko nariše, ampak žarnica pa je mogel biti en roštilj s 4 čevapi, ker kako si boš drugače to zapomnil? In zelo slana voda je tudi prevodnik električne energije. Koliko grem ustaviti, da bo kakšen otrok na testu napisal radenska? Pa gremo jih ponoviti. Kjero so električni prevodniki? Kovine? Ful mi všeč ta napis zraven, kar poskusi sam povedati, uspelo ti bo. Ja, se imamo zapiske pred sabo, kako nam ne bo uspelo? Edini način, da ne uspeš tega ponoviti med tem, ko gledaš ta plonkec, je, da so njene te slikce tako bizarne, da potem, ko ti jih je razložila, ne veš več, kaj pomenijo. Tukaj se otroci v resnici naučijo snovi, ampak se učijo dešifrirati njene bolane rebuse zmešane. Kaj bi dal, da začne delati take profesionalne plonkce še za fakultete? Gostota eksponentne porazdelitve, ki jo pravimo tudi porazdelitev Poissonovega toka, je enaka P od x je lambda e na minus lambda x, kjer je x več ali enako nič. Ok, gostota lahko narišemo gost. Drugače, bolj pozorni od vas so verjetno opazili, da je tukaj na tem listu še en del plonkca, ki ga sploh nikoli ne obrazloži. Verjetno zato, ker se niti samo več ne spomne, kaj naj bi te stvari bile. Ale, ugibajte v komentar, da vidimo, če vam rata, jaz ne vem, kje bi začel. Pol pa ima neke svoje zapiske zraven, ki pa jih ni narisala iz nekega razloga, ampak jih samo normalno napisala. Ne vem, malo mi deluje skoraj, kot da bi cel ta plonkec bil en tak nepotrebno kompliciran bullshit. Nova tehnika, 10 postaj z gibom po telesu. Sorry, kolegica, ampak folku, ki se ta tvoja metoda zdi dobra ideja, po moje rabi samo še ena postaja v življenju. Če bi vas zanimalo več tehnik nadgradnje profesionalnih plonkov po postajah po telesu ali pa učenje z masažami... ne, učenje z masažami... Kar je ful cool ideja, če se učiš masirat. Še najboljše pa je učenje z gibom in z moderno glasbo, kjer v bistvu plešemo učno snov. Plešejo učno snov? Pač, kako bo ta folk deloval v službi? Im razlaga šef neke stvari na sestanku in oni, nisem najboljše razumel, a mi lahko to odplešete? Če nam prodaja v 3. polletju ne bo šla gor, smo na jeba. In to je bilo vse za današnji video. Tako da pritisnite like, če ste se tudi vi kaj novega naučili. In pa naročite se na moj kanal, ker čudnih, bizarnih stvari nam zgleda ne bo kmalo zmanjkalo.
pa seveda ne pozabiti preizkusiti Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!